Seveda pa poklic čevljarja omogoča tudi vertikalno napredovanje v izobraževanju, in to je v izobrazbo mojstra. Torej, čevljar lahko pridobi skozi dvoletno usposabljanje, ki pa ni v šoli, ampak je potrebno opraviti nekaj izpitov, in s tem seveda po 2 letih pridobi naziv mojster, in to ga seveda uvršča višje na trgu dela. Glede možnosti zaposlitve čevljarja pa je tukaj izjemno mnogo možnosti, od tega, da kot samostojni podjetnik izdeluje čevlje po meri, ki danes dosegajo na trgu vrednost tudi nekaj 100 evrov, pa do zaposlitve v naših podjetjih, ki izdelujejo čevlje na industrijski način in so evropsko in svetovno konkurenčni, pa ne na koncu tudi do izdelave specialnih obuval, kot so ortopedska obuvala, popravila obuval. Torej, možnosti za zaposlitev je ogromno. Na Združenju za tekstilno, oblačilno in usnjarsko predelovalno industrijo smo v tem letu izdelali anketo med podjetji, da bi ugotovili, kakšne so pravzaprav potrebe po tovrstnih kadrih. Odgovori iz podjetij kažejo, da bomo v naslednjih 3 letih potrebovali vsaj 100 čevljarjev, ki bodo seveda zaposleni v različnih podjetjih na različnih delovnih mestih, in seveda upamo, da bo vpis tako velik, da bomo lahko tem potrebam tudi zadostili. Gospod mojster, a zdaj lahko spijemo kozarec vina? Zdaj pa lahko. Ko jungre so sprejeti med ksele, dobijo eno cigaro pa en kvaš vina. To je cahen, da je od danes naprej lahko javno kade in v gostilne posedajo, da jim tega na skrivaj ni treba več početi. No, pol pa, dejmo. Na zdravje. Na zdravje. Zdravje. Moja specializacija je izdelava plesnih čevljev, s katero je v bistvu začel že oče pred slabimi 40 leti. Potreba se je pojavila spontano. K njemu so prišli prvi plesalci, ki so hoteli doseči več kot samo družabni plesi, kot so Fredi Novak in ostali, ki izhajajo iz Kazine. Povedali so mu prve želje in tako se je začela zadeva s plesnimi čevlji. Pri plesnih čevljih je važno spremljati želje plesalcev, ker to je v bistvu športno obutev. Izdelujemo vse vrste plesnih čevljev, kateri se zelo razlikujejo med sabo, recimo latinsko-ameriški jazz ali step, to so zelo različne obutve. Šolanje pa sem začel v srednji obutveni šoli v Kranju, nato sem pa nadaljeval na kemijski tehnologiji smer usnjarsko-predelovalna tehnologija, ki je pa bolj poglobljeno, kar se tiče kemijske sestave, materialov sestave, usnja, plastike, gume. Največje zadovoljstvo mi je, kadar delam z gledališči. Tam mi kostumograf predpiše, glede na predstavo, glede na čas, mi predpiše določeno obutev, katera mora biti narejena čim bližje njegovim skicam in zamislim. Hkrati mi je pa v največje veselje takrat, ko igralec reče, o, to je to. In da z lahkoto to nosi na odru. Ker mene v prvi vrsti je meni zadovoljiti človeka, kateri pač v mojo obutev nosi. V mojem delu mi je največje zadovoljstvo to, da zjutraj dobim SMS sporočilo, da je stranka lahko celo noč preplesala brez kakšnih otiščancev oziroma žuljev in da je super zadovoljna z mojimi čevlji. Ej, sem tako, čevljar bi povedal, ne? Mislim, njihovo delo je dobro plačano. Ja, pa veš, kaj je fajn, ker imajo res veliko prostora za kreativne ideje, ne? Pa ta poklic ima prihodnost, a veš. Ljudje bomo vedno rabili čevlje, čevljarjev pa primanjkuje. Sploh pa čevljar lahko ima svoje podjetje, lahko pa dela v veliki industriji, tako kot v Peku, recimo. Ja, na slovenskem ima čevljarstvo tradicijo, veš.
E, kako se pravilno reče? Šuštarski ali čolarski most? Viš kaj, v takih čevljih mi je prav vseeno. Levo na mestni trg, desno na stari trg, po spomine po mladost če šuštarski most. Na podlagi statističnih podatkov Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje se povpraševanje po poklicu čevljar povečuje. V evidencih brezposelnih oseb smo v prvih 8 mesecih imeli prijavljenih le 7 čevljarjev. Zaplešite skozi življenje v dobrih čevljih.